Ureditev vinsko-gastronomskega centra Turn je potekala pod okriljem projekta Od ribiča do graščaka, kjer se vzpostavlja nov turistični produkt, ki temelji na življenju med reko, vinogradi in gradovi. Takšnim, kot je bilo nekoč in tako povezanim, kot si želijo, da bi bilo ponovno. Povezuje ribe, vino in kulturno dediščino vse od vinske kleti Krško pa do gradu Sevnica. Mi doslej nismo imeli prostorov, kjer bi lahko našim obiskovalcem nudili na zgleden, ugleden način nudenje tako vina, kakor tudi prezentacije gastronomije domače, lokalne. S pridobitvijo novega ali pa odprtjem novega vinsko-gastronomskega centra Turn nam omogoča, da pravzaprav lahko strežemo vina, kakor tudi kulinariko na zelo visokem nivoju. Nekako naš cilj je tudi, da v našem področju postanemo poznana vinsko-gastronomska destinacija. Kmečka zadruga Krško je vodilni partner projekta in novo turistično zgodbo v Posavju razvija skupaj s podjetjem Akval, javnim zavodom za kulturo, šport, turizem in mladinsko dejavnost Sevnica ter kulturnim društvom Leskovec pri Krškem. Vrednost partnerskega projekta znaša 180 tisoč evrov. Od samega projekta pa imamo mi pravzaprav sofinancirano opremo v našem novem vinsko-gastronomskem centru Turn, kar znese okrog 40 tisoč evrov. Vrednost nove pridobitve vinsko-gastronomskega centra pa znaša 140 tisočakov. Projekt se je začel jeseni lani in bo trajal 2 leti. Ob odprtju omenjenega centra so predstavili blagovno znamko Turn, ki pa ni del projekta. Skozi to novo blagovno znamko Turn, tako kot smo že omenili na novinarski, želimo nove zgodbe, mite, legende obuditi. Vsako vino pa ima svojo zgodbo, to je tudi naš slogan, in na teh etiketah in na teh zgodbah temelijo tudi neke identitete avtentične teh krajev. Naprimer, če povem, najstarejšo je nedvomno na Belem Pinoju premium, gor so lesena kolesa. Lesena kolesa pa so v bistvu pod ilustracijo tovorjenja vino, ki je bila najdena v Neovidunum. To je bilo nekje dobrih 6 kilometrov od nas stran, današnje Drnovo. No, od tam črpamo, kako so tovorili vino z volovi in ta navdih lesenih koles je naprimer ponazarjen na vinjeti našega Belega Pinoja. Pri cvičku, ki je mlajše vino, so se odločili za mlajšo zgodbo. Zgodba je nekje iz 60-ih let. Prikazuje pa ilustracijo skrivanja krškopoljca. Se pravi, krškopolec je naša slovenska avtohtona pasma, edina še ohranjena in če so jo želeli ohraniti, so mogli nekoč te marjasce skriti. Ker so žandari hodili po vas, če je želel kmet imeti ohranjeno linijo, ga je mogel skriti in to je naša v bistvu ilustracija na cvičkovi steklenici, buteljki. Direktor in enolog kmečke zadruge Krško Jure Grubar je ob odprtju centra dejal, da gre za novo rojstvo kleti, ki se ponaša z več kot 90-letno tradicijo. Trenutno, ali pa da rečemo v zadnjih mesecih, se je nekakšna ekipa skupaj s filozofijo v kleti bistveno spremenila, kar ni niti najmanj napačno, temveč zelo dobrodošlo. Prišle so nove ideje, novi pristopi, se pravi, in vsi tukaj imamo neke cilje, ki smo si jih zadali. Ciljem tudi uspešno stremimo. Obdobje, ki je za nami, je bilo sicer zelo stresno, ker je pogojeno tudi z zmanjšanjem financ, kajti epidemija nam je vzela določen del pogače. Počasi se pobiramo, lahko pa rečem, da ni bilo tragično. Se pravi, nadaljujemo z načrti, z izvedbami, se pravi, nadaljnih projektov in ne bomo obupali. Zadruga združuje 240 kooperantov, od tega 180 aktivnih, med njimi jih ima 160 pogodbo za oddajo grozdja. Nas je po letu spomladi, konkretno 15. aprila, doletela tudi pozeba, ki je ravno ta naš konec oziroma površina naših kooperantov zelo prizadela. Več v izpadu prihodka, ki definitivno bo, oziroma prihodka pridelka, ki definitivno bo, bomo videli sedaj v naslednjih dneh, tednih, ko bo grozdje odcvetelo, tako da gremo tudi mi sami na teren med trte in ocenjujemo škodo. Zadruga na leto odkupi približno 1,5 milijona kilogramov grozdja in prideda dober 1 milijon litrov vina.